Vesela sem, da ste tu na predstavitvi našega projekta in pa na posvetu o radikalizmu in ekstremističnem vedenju mladih v Evropi. Pozdravljeni še z moje strani. Na Inštitutu Integra imamo pisarno evropskih projektov, kjer letno teče okrog 6-7, včasih tudi več projektov. Torej, tema radikalizma, o tem se bomo danes pogovarjali. Želela bi, da ste aktivni participanti, da vprašate, podate svoje mnenja, kaj menite, seveda tisti, ki že imate izkušnje. Vsaka vaša sugestija nam bo več kot dobrodošla. Materiali, ki so nastali v projektu, pa seveda upamo, da jih boste s pridom uporabljali. Zelo so uporabni, projekt sam pa je ob koncu nominiran še za eno dobrih praks v Evropski uniji, kar se nam zdi velik dosežek. Mogoče ravno zaradi tega, ker se vsi te grozni izogibajo teme o radikalizmu. Mi smo bili pa edini, tako, ne vem, mogoče naivni, da smo se upali stopiti v to polje, participirati z materiali, z nekim znanjem, pridobili seveda nekaj novih veščin, še daleč od tega, da bi bili strokovnjaki. To nas še čaka. In upamo srčno, da se bodo v Sloveniji tudi razvile mreže, kjer bomo lahko vsi učinkoviteje sodelovali, povezovalno sodelovali in na tem področju seveda res kaj naredili. Youth Counseling Against Radicalization and Extremism je pravzaprav sinkronim tega našega projekta. In zanimivo je, da med partnerji, 8 partnerjev nas je, koordinator je nizozemski koordinator, čeravno je bil projekt spisan v našem inštitutu. Torej Nizozemska, Nemčija, Avstrija, Slovaška, Slovenija, Španija, Irska in to je to. In Grčija, pardon, 8 partnerjev. Ja. In vsi izmed partnerjev, razen nas, Slovencev, zanimivo, vse pravilno se preberejo why care. Ja? Ampak ko mi to sestavljamo, ko sestavimo, why care, pravzaprav pomeni, zakaj sploh skrbeti, ne. Jaz sem pa konstantno, pa vedno, seveda, ker naš inštitut je bil tudi vodja paketa za zbirko Why, konstantno govorila I care. Ne. In šele čez časa, ne, ko sem jih poslušala, me je vedno zmotila ta why care in vse, no, zanimivo, pa ne, da pol Evrope govori, zakaj ne skrbeti, ne? Edino Slovenci pravijo, nas pa skrbi. Ne? Nek ostanek, ali pa mogoče zato, ker sem socialna delavka, ne? Pa pol to, kar prevedem na to področje, ne? Skrbi za druge. Thank you.
No, takole. Ja. O zakulisju filma in o samem filmu bo nekaj besed povedal seveda tudi Tomo. Zakaj smo se odločili za takšen scenarij? Zakaj menimo, da je družina pomembna, da je tehnologija pomembna sicer, da pa v tem filmu vsak član družine živi svoje življenje, popolnoma svoje življenje, edini prostor srečevanja je zgolj en obed, kjer se člani poznavajo več in seveda film je lahko tudi istočnica vsako delavnico izobraževanje, strokovnjakov ali pa mogoče tudi samo celo skupino, zato da se lahko začnemo pogovarjati o tej temi, ki je med nami, pred nami in seveda za nas vse, ki delamo z ljudmi, velik izziv, velik izziv. Na koncu filmčka ste videli seveda tudi Creative Commons license, torej licenco, ki pravi, da se vsebin ne smije spreminjati, lahko pa se jih uporablja, če se ne uporabljajo v tržni namen. To pomeni, če delate z neko skupino, ne, seveda da uporabite materiale, ne, ki so vam na voljo. Eno tako idejo sem dobil, da v bistvu vsi ti, rečemo, potencijalni radikalisti so lahko kjerkoli. Ne, in to se nekako simbolno prikaže za vsakim poštman, za vsakimi vrati, ki se lahko nahaja. Ker namreč treba je pa zagotoviti tudi vseh teh 8 evropskih držav, da jih vključimo zraven, da so vsi prepoznali notri. Ne. In potem smo se odločili na ta simbolni način, se pravi okna, lahko kjerkoli, pa sence, preko senc, pa ravno zato, ker če bi pokazal en majhen detalj, kakoli, lahko tako je daš tega radikalista potencijalnega, da je to lahko levi, desni, on, tretji, na nizko prog. To smo zelo mogli paziti. Konec je pa tudi mogoče se ga vsi po moje razumeli, ne? Ta senca njegova lahko pa čez katerakoli vrata izstopi, kjerkoli pač v Evropi, na svetu. Ne? Niko ne vemo, kdo je tisti. Ne? No, Tomo je povedal, da so inštitucije seveda ostajale na nek način podporne, pa vendarle zunaj tega kroga sodelovanja, ne, v prvih frontnih linijah. Govoriti o radikalizmu pa o ekstremnem vedenju na nekem bolj javnem srečanju, ne, temu bi se paraje pač izognili. Torej, v vsakem projektu je najprej narejena neka analiza v vsaki posamezni državi, kje smo, kako razumemo radikalizem in pa seveda mnenja in pa priporočila tistih, ki so v teh intervjujih in pa v teh vprašalnikih, pri teh vprašalnikih sodelovali. Torej, kaj je radikalizem v Evropi, si boste lahko prebrali, kako ga razumemo, kako se pojavlja, v kakšnih oblikah se pojavlja, kako poteka svetovanje mladim v posameznih državah, na kak način imamo to urejeno, ali imamo to sploh strukturirano urejeno. Je že res, da imamo ogromno organizacij, pa ogromno teles, pa ogromno skupin delovnih in tako naprej, ampak še vedno smo mnenja, da so premalo povezane. Že vsaki posamezni skupnosti so premalo povezane, sinhrono povezane. Ne? In to je to, to je najverjetneje naša največja ovira, sodelovanje. Seveda odgovarjali, da se s tem pojavom ne želijo srečati, da niso dovolj opremljeni za to, da bi z radikaliziranimi osebami sploh delali, ja, na tak način, a ne? In da seveda, kar je logično, a ne? Seveda, da potrebujejo na tem področju še mnogo več znanja in pa seveda orodi pri podpori za delo z njimi. Vsekakor pa ne brez mreže. Kateri viri, ki jih že poznate, lahko preprečujejo radikalizem? Vsekakor preventiva, vsekakor intervencija. A ne? Za intervencijo je že fajn, da si že dovolj usposobljen, seveda. A ne? Ja, trening, seveda pri preventivi, potem seveda ta odpornost, mladostna odpornost na te izzive pa na te vplive, kako krepiti mladostnike, da bodo čim bolj opremljeni, ukrepljeni, zato da ne bodo seveda iskali tovrstnih izletov in pa svojih identitet mogoče nekje zunaj sistema, zunaj družbe. Kaj pa so bili produkti v tem projektu? Priročnik, najprej kako delati, kaj pravzaprav radikalizem je, kako se seznaniti s tem področjem, na kaj treba biti pozoren,
tudi čez ta priročnik se bomo malce sprehodili v nadaljevanju, potem zbirka orodij, torej zbirka vaj, v katerih smo zbrali 60 vaj za različne segmente, torej od prepoznavanja do intervencije, do izhoda in tako naprej. In pa seveda v tretjem razdelku, seveda, oziroma tretji produkt je sama platforma, učna platforma, vam jo bom tudi pokazala v nadaljevanju. Ves program in pa vsi produkti so dostopni tudi preko mobilne aplikacije. Priročnik, ki je nastal v projektu, če ga na hitro preletimo, opisuje, kaj mladinsko svetovanje sploh je, kaj je radikalizem v Evropi, kako se pojavlja, kako ga prepoznavamo, kje lahko najdemo dovolj podpornih vsebin za lažje delo z njimi, kakšen je pedagoški pristop pri delu z njimi, kakšna je pravzaprav tudi naša ne samo pedagoška, tudi družbena odgovornost do tega, kaj je tisto, kaj mladinski svetovalci sploh potrebujejo, katera znanja potrebujejo in seveda v nadaljevanju same smernice prikaza FAS. Na nek način smo radikalizirani, skoraj vsi, vsaj deloma smo radikalizirani, če ne drugega z nekim fiksiranim radikalnim mišljenjem, od katerega absolutno ne odstopamo, a ne, in želimo imeti svoj prav. Tako da, ampak o tem ne govorimo v projektu seveda govorimo o skrajnem radikalizmu in pa o tistem radikalizmu, ki je ekstremističen, ki se tiče seveda tudi akcij in pa aktivnosti, ki na nek način škodujejo celotni evropski družbi. Ja, torej v sklopu orodij so trije segmenti aktivnosti, vaje, dobre prakse in pa gradivo za osveščanje. Med gradivo za osveščanje spadajo tudi tele majce, pa badži, pa prstančki, pa tako naprej. Torej v samem priročniku dobite dovolj informacij o samem procesu, o samem prepoznavanju, o dejavnikih, ki so sprožilci, o uporabi digitalnih medijev in tako naprej. Poseben poudarek pa je ta odnos med radikalizacijo, vzgojo in izobraževanjem. In seveda za nas je zelo pomembno, da na teh treh nivojih že lahko prepoznavamo znake zgodnjega in pa odkrivamo zgodnji radikalizem. Kaj vse so sprožilci? Tukaj not vidite je tudi eden takšnih dogodkov soočanje s smrtjo. Težave doma, prepiri, ločitve, ne, to je tisto, kar na mikronivoju seveda nastaja. Depresija, osamljenost, samotnost, ja, ko te družba izloči, ko te vrstniki izločijo. A ne, potem je pač tehnologija, to je najboljši prijatelj. Iskalci identitete, iskalci pravice, iskalci pomenov, kaj sploh je pomembno, vznemirjenja. Tole, kako delujejo ta orodja znotraj iCare-a. Mi smo seveda trening material, torej material, ki ga boste vi lahko uporabljali kot vaje in pa seveda tist, kar boste uporabljali pri svojih delov skupina, črpali iz modula zgodnje odkrivanje, preprečevanje, posebnih vaj za preprečevanje, ko smo že odkrili, da se pojav radikalizma že pojavlja ali pa smo seveda že identificirali ta pojav, vaje za preprečevanje, vaje za posredovanje, ja, in povezovanje različnih inštitucij in pa seveda za same strategije izhoda. Vsaka vaja vam pove, v kateri modul spada vaja, za katero velikost skupine je namenjena, kateri starostni skupini, koliko časa traja in tale seveda je v angleškem pa v slovenskem jeziku. Zdaj pa za vse tiste, ki seveda so in delajo skupinami, je tlele noter povzetek vaje, cilji vaje, kdo so udeleženci, kako se vaja izvaja, kakšen material potrebujemo, metodo, ki jo uporabljamo in pa nasvet za trenerja. Torej, razdeljeni ste zdaj v dve skupini. Vsaka od skupin določi in zapiše 10 znakov, po katerih lahko prepoznamo nekoga, ki je radikaliziran. Če boste lažje. Torej 10 možnih pokazateljev radikalizirane osebe.
zdaj prvo, kar je, torej simboli. Tu smo se malo ustavljali glede tetovaže in tako so imeli različna mnenja, da ni nujno, da je nekaj simbol nečesa, ne. A socialnost, tu smo se kar vsi strinjali, agresivnost, kjer pa se je tudi pojavilo vprašanje, če je to dejansko dobro ali slabo, včasih je dobro, ne, v kakšnem takem momentu je agresivnost dobra. Vsak ima lahko ne bolj ekstremni simbol, da se lahko tudi ne bolj ekstremno vede, vendar nikoli, niti enemu drugemu človeku ne sme s tem škodovati ali ga niti malo prepričevati, vsiljevati tega. Ne? Zdaj, mi smo razdelili na pač nekaj temeljev in sicer najprej na simboliko, potem smo družino, komunikacijo na splošno in pa družba ter posameznik, tako smo se razdelili vse skupaj in potem smo ugotovili, kar se simbolike tiče, smo ugotavljali zunanje znake, kot so tetovaže, oblačenje, potem recimo na stereotipe, ki veljajo, potem nenadna sprememba vedenja, idealiziranje posameznih oseb, potem odprtost in zaprtost. Ne. Z tega smo potem prišli do skupnega zaključka, da I care pravzaprav pomeni you care, we care, krik na pomoč. Mnenja tistih, ki se že srečujejo s temi osebami, ki že delajo z njimi, ampak še vedno so možni pokazatelji. Ne? Oseba nenadoma zapusti družinske člane in družino. Lahko je, lahko ni. Ne? Ja. Ampak v velikih primerih se je pokazal, da je to bil nek pokazatelj in da je bil nek znak. Ne želijo razpravljati ali se ukvarjati z idejami, ki so nasprotne njihovim, to ste vi tudi veliko pisali. Ne? Ja. Pa rečemo, da bo velikost skupine, majhna skupina, pa bomo še rekli, da bi bila še mogoče pa srednja, za obe skupini mogoče. Starostna skupina pa dajemo 16 do 19, pa še mogoče tole. Lahko po dve, po tri, lahko po eno, kakorkoli. Evo, tako, zdaj ste dobili noter vajo, ki je opisana, kjer imate vse opise, detaljne, kako stvari potekajo in tudi tukaj noter lahko najdete, v kateri modul bi ta dobra praksa lahko sodla, ne, tukaj not je zdaj pospravljen video, majčke pridejo pospravljene badži, plakati, tisti seveda, ki osveščajo, ki si jih boste tudi lahko natisnili, a ne, in pa seveda noter je, so pač novičniki iz različnih obdobij. Lansko leto sem bila slučajno na enem sestanku na UNICEF-u, kjer smo imeli za ta projekt 20 točk, debato tudi o begunstvu. Ne, in so prav to izpostavili. Tudi smo se dotaknili radikalizma, da so res nekateri razredi že toliko preobremenjeni z prisiljeci iz drugogovorečih jezikov, ne, da enostavno so učiteljice v veliki dilemi, na kak način jim posredovati snov in jim prevajati in prav to se dogaja. Bi pa jaz seveda še prosila, da mogoče v enem stavku ali v dveh stavkih še sami sporočite današnje srečanje, da nam date nek feedback. Jaz bi rekel, zelo mi je bilo všeč videti iz različnih akterjev pač, o tem projektu, pa tudi ostala gradiva nam bo zelo prav pošljeno. V zvezi z današnjim projektom bi mogoče poudarila samo to, da je zelo pomembno, da hodimo odprtih oči in odprtih ušes naokrog, da zelo se naučimo tudi brati med vrsticami tistega, kar je napisano, da ne verjamemo vse na prvo žogo. Ja, meni je bilo danes zanimivo slišati različne vidike oziroma različna mnenja tudi. Pa mislim, da se bomo tudi v naši organizaciji, če se še zaenkrat nismo soočali z kakšnimi takimi primeri radikalizma ali pa kakšnega takega oziroma neke take oblike nasilja, se bomo zagotovo v prihodnosti, tako da nam bo verjetno tudi tale material, ki smo z tega danes predstavili, tudi koristil, tako da koristno, no, druženje. Zelo, bi rekla, zelo pomembne istočnice. Predvsem pa ste nam danes vsi skupaj dali en pogum, eno energijo za nov zagon, da je vredno, da obstajamo podobno misleči in da je pomembno delo vedno potekalo po postopnih korakih. Lahko rečem, da bom posredovala nekaj teh
istočnic tudi naprej in upam, da naredimo kak korak v lokalni skupnosti v to smer, da začnemo delovati na tem področju, predvsem v šolah. Hvala za vas trud, ki ste ga vložili to in želim vam še veliko uspehov v prepoznavnosti tega, kar ste naredili, čim širši množici. Ampak kar jaz mislim, ne, da to sebino, ko smo danes mi tudi debatirali, da boste vzeli v dobro tisto mojo izjavo, da morate iti res na teren, ker je po moje veliko dobrih projektov, marsikje pa živijo v prevozkem krogu ljudi. Kar se pa nas tiče, pa mislim, da smo sami dobro namerni ljudje tukaj, pa jaz v bistvu vidim nekaj, ne. Marsikire delavnice, marsikatera znanja nam pride prav, ampak ko smo pa v situaciji, ko moramo odigrati človeka, pa marsikdo za taj, jaz upam, da mi ne bomo. Sigurno bomo tele osebine, bom jaz osebno prenesla na naše otroke, zato ker itak delam tudi v popodanskem centru, sicer enkrat na teden, ampak dobro, tisti dan bo dovolj. Pripravljam pa zdaj tudi eno mladinsko izmenjavo, ki je sicer še v povojih in sicer delamo tematika prostovoljstva kot v bistvu način za integracijo tujcev ali mladih z posebnimi potrebami ali kakorkoli v lokalno okolje. Sem pa zdaj dobila idejo, da bi lahko mogoče tudi na temo te radikalizacije dejansko naredili kako mladinsko izmenjavo, zato ker če rečemo drugo, tukaj dobimo pač sredstva, pa zvede se v lokalnem okolju, pa se mi zdi pa super, tako da mogoče lahko še kdaj na to temo kaj podobnega rečemo. No. Mogoče nas je res danes klele mal, a ne? Ampak kot pri vseh takšnih pomembnih, po občutljivih temah se zmeri začne tako. To je tek na dolge proge, veliko je strahov in verjetno imajo, tako kot je gospod rekel, a ne? Učitelji, če se ne čutijo gotove, zelo težko z enimi temami vstopajo, tako da mogoče na začetku res ljudje, ki so gotovi z vsebino, z izkušnjami, pa bo mogoče lažje. Strahovi so, seveda, povsod. Mi smo tega vajeni na projektih, ki smo jih izvajali in jih še izvajamo. Tako da sem vesela, no, da to počnete, da delate, da širite zavest in po korakih, ja. Hvala lepa vsem.